Zdravo, v Lidlovi Vitalnici, moje ime je Anže Abel in verjetno, kot ste opazili že, gremo danes smučati. In moram reči, da imamo kar malo treme, ker je za nas tole prvič letos, pa da vidimo, kako nam gre. Smo na smučišču Velika dolina, ki je malenkost naprej od Kranjske gore in je super za družine in za učenje smučanja. Nočeš smučati? A boš... Ne, nič ni to hudka, če padeš. A greva še mal? Ja. Greva še mal. Manjši zapletki. Ne, super si. Doj, košno učala imaš, pa kaj sta se. Te pomahni, malec. Čau, čau. Nujno preverite vso opremo že doma, če vse štima, če pancari pašajo na smuče, rukavice, kape, dajte vse to na kup, da se to ne išče zjutraj. Vemo, moji! Gremo hitrej! Dol, ta noga! Hop! Avionček, pritisneš zunanjo smučko! Hop, dvigneš, pelaš! Spet pritisneš, levo, držiš! Hop! Dajmo roke na kolena, pritisneš, hop, dvigneš, pritisneš, dol, držiš kolena, držiš kolena, dol, dvigneš, hop, pejmo. Se me noben več ne upošteva. No, me leta mali upoštevajo mogoče pol ure, tako da, če imate možnost, nabavite vsaj kakšno uro smučarskega učitla. Otroci naj nikoli ne ratajo lačni, ker ko ratajo lačni, ratajo drugačni. Najbolj pomembno pravilo pri smučanju pa je, da se imamo fajn. Zato smučanje otrokov približamo postopoma, njihovim sposobnostim in starosti primerno. Ker najslabše, kar se vam pa lahko zgodi, je to, da se smučanje otrokom zameri. Smučarski dan tukaj lahko dodatno popestrite s sankanjem v Tamarju ali pa z izletom do Jasne. Super dan na snegu smo imeli. Seveda, prva. Mislim, da bo otroci danes spali kaj biti. Kdo si ti? Duh. Bu. Dej, ustraši me. Kdo je najhitrejši bil na smučišču? Jaz. In kdo je najmanj zavijal? Ja, tudi ti, a ne? Ja, zavijati se morava naučiti. Bom se učila! Veš, kdo te bo jutro učil? Naš najboljši smučarski učitelj, kdo je to? Mami!